Prtljažna vrata so pogonska, ker jih je mogoče odpreti ali zapreti samodejno, in sicer prek ukazov na instrumentni plošči, daljinskega upravljalnika, gumba na prtljažnih vratih. S kratkim pritiskom ene od tipk se premikanje prtljažnih vrat zaustavi, če je to potrebno. Ko se prtljažna vrata zaustavijo, jih lahko premikate ročno. Ali znova zaženete električni pomik vrat, tako da pritisnete enega od gumbov. Največjo višino odprtosti prtljažnih vrat je mogoče nastaviti. Tako se bodo vrata samodejno zaustavila v izbranem položaju. Ko so prtljažna vrata dvignjena, ročno nastavite višino vrat v želeni položaj. Položaj pa shranite tako, da daljinski upravljalnik pritisnete za več kot 3 sekunde. Prtljažna vrata lahko zaprete, če uporabite enega od zgoraj navedenih ukazov. Gumb za zapiranje najdete na spodnjem delu prtljažnih vrat. S prostoročnim načinom lahko prtljažna vrata zaprete in odprete tudi takrat, ko imate polne roke. Ta funkcija deluje samo, ko je vozilo ustavljeno in je motor ugasnjen. Ne takrat, ko je vozilo v stanju pripravljenosti s funkcijo Stop and Start. Znotraj območja zaznavanja z nogo naredite neprekinjen gib od zadnjega dela proti sprednjemu, pri tem pa pri sebi imejte svojo kartico Renault. Zapiranje poteka po istem postopku. Ko sistem zazna ukaz za zapiranje, se prtljažna vrata zaprejo po približno 3 sekundah. Pri tem pa zaslišite zvočni signal, pisk. Prtljažni prostor z višino praga prtljažnika 571 mm in široko odprtino 1074 mm omogoča enostaven dostop. Odprtina za smuči v zadnji sedežni klopi omogoča prevoz daljših predmetov. Togi pod v dveh predeljih z dvema kromiranima ročicama zagotavlja prostornino v velikosti 86 kubičnih decimetrov. Na voljo sta dve konfiguraciji. Nižji položaj za največjo prostornino prtljažnika in višji položaj, v katerem je podraven, ko preklopite sedežno klop. Razdelek poda je mogoče postaviti navpično, s čimer ločite prtljažnik. Deljena sedežna klop, 1/3, 2/3, je opremljena s sistemom Easy Break, ki z dvema vzvodoma omogoča preprosto preklapljanje v prtljažniku. Prostornina prtljažnika je 572 kubičnih decimetrov in se poveča na 1700 kubičnih decimetrov, če preklopite zadnjo sedežno klop. Dolžina tovornega prostora pa se poveča s 1116 mm na 2010 mm. Če želite zložiti polico prostora za prtljago, rahlo potegnite za ročaj, nato jo potisnite do končnega položaja. Če želite odstraniti polico prostora za prtljago, sprostite pritrdišča. Namestite jo po istem postopku.